Dobrodošli v novicah. Zdravniki in zobozdravniki danes zaradi neuresničenih zavez vlade in že sklenjenih sporazumov opozorilno stavkajo. Stavka bo v javnem zdravstvu trajala od 7. do 21. ure, delo bo potekalo v okrnjeni obliki. V sindikatu zdravnikov in zobozdravnikov Fides so v ponedeljek do večera čakali na morebitni odziv vladne strani, ki po besedah predsednika Fidesa Damjana Povha v letu in pol ni naredila prav nič za to, da bi javni zdravstveni sistem imel neko perspektivo v tej državi. V Fidesu poudarjajo, da lahko konflikt rešijo le z dialogom, ki pa ga z vladne strani ni. Vlada je v ponedeljek pozno zvečer na dopisni seji le imenovala pogajalsko skupino, ki jo vodi višji sekretar na ministrstvu za javno upravo Mirko Stopar. A v Fidesu so že pojasnili, da zgolj začetek pogajanj ne bo dovolj, da bi odpovedali nadaljevanje stavke, ki naj bi trajala od 15. januarja do preklica. Vlada je sindikate javnega sektorja za sredo povabila na podpis dogovora, po katerem se bodo plače v javnem sektorju z junijem uskladile v višini 80% inflacije v obdobju december 2022-december 2023. Regres za letni dopust pa bo izplačan s februarsko plačo, torej že marca in ne šele junija. Sindikati, ki bodo dogovor podpisali, se bodo obenem strinjali, da do 13. septembra ne bodo sprožili nobenih stavkovnih aktivnosti v zvezi z vsebino dogovora. A ta zaveza ne bo veljala, če vlada za katero od skupin javnih uslužbencev ali funkcionarjev določi ali se dogovori za odpravo nesorazmeri v osnovnih plačah z učinkovanjem pred 13. septembrom. Zaenkrat še ni znano, koliko sindikatov bo dogovor podpisalo. Vodilni stranki SDS in Gibanje Svoboda sta v januarski anketi, ki jo je za Delo opravila Mediana, prejeli večjo podporo kot decembra. Po anketi bi se največ oziroma 21,7% vprašanih odločilo za SDS. To je 0,9% točke več kot decembra. 14,6% sledi Gibanje Svoboda, kar je 1,2% točke več kot decembra. Na tretje mesto bi se uvrstila SD. Sledita NSI in Levica. Padanje podpore vladi, njenemu predsedniku Robertu Golobu in Gibanju Svoboda se je po treh zaporednih mesecih ustavilo. Delo vlade je dobilo srednjo oceno 2,55 decembra 2,33. Pri tem ga je kot pozitivno ocenilo 20,5% vprašanih, decembra 16,8%, kot srednje 30,5%, decembra 26,7%, kot negativno pa 47%, decembra 54,5%. Mariborski župan Saša Arsenovič ni sprejel ponujenega odstopa pod župana Gregorja Reichenberga, ki je 31. decembra vozil avtomobil v opitem stanju. Alkotest je po poročanju Večera pokazal 0,33 mg alkohola na liter izdihanega zraka, kar je nadzakonsko dovoljeno mejo 0,24 mg. Kot je dodal župan Arsenovič, je na njegovo odločitev vplivalo tudi dejstvo, da je podžupan vse doslej veljal za odgovornega voznika brez kakršnekoli kazenske točke, da v omenjenem primeru ni bila povzročena nekakršna telesna ali materialna škoda, ter da je sam tudi ponudil opravljanje družbeno odgovornega dela. Arsenovič je ob tem izrazil prepričanje, da njegov sodelavec napake ne bo ponovil, obenem pa pričakuje, da bo tudi v prihodnje s svojim delom sodeloval pri nadaljem razvoju mestne občine Maribor. Sedaj pa na tuje. Število smrtnih žrtev potresa, ki je 1. januarja stresel v srednji del Japonske, se je povzpelo na 202. 102 človeka še vedno pogrešajo, na tisoče reševalcev se še vedno bori s slabim vremenom in uničenimi cestami, da bi prišli do skoraj 3500 ljudi, ki ostajajo odrezani od sveta. Pomoč ponekod močno otežuje slabo vreme, zato je bilo v ponedeljek še skoraj 30 tisoč prizadetih v potresu, nameščenih v skupno okoli 400 zavetiščih. Nekatera med njimi so bila prenatrpana. Skoraj 60 tisoč gospodinjstev je bilo brez tekoče vode, 15.600 pa brez električne energije. Poglejmo še vreme.
Danes bo po večini oblačno, na Primorskem precej jasno. Jutri se bo jasnilo, burja bo počasi slabela. Več v vremenski napovedi. Danes bo na Primorskem precej jasno, drugod pretežno oblačno. Pihal bo severovzhodnik, na Primorskem zmerna, dopoldne tudi močna burja, ki bo popoldne začela slabeti. Najvišje dnevne temperature bodo od minus 5 do minus 1, na Primorskem od 2 do 6 stopinj. Jutri bo na Primorskem delno jasno, čez dan se bo postopno razjasnilo tudi v notranjosti Slovenije, le ponekod v južnih krajih bo ves dan pretežno oblačno. Na Primorskem bo pihala šibka do zmerna burja. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 7 do minus 2, na Primorskem okoli nič, najvišje dnevne od minus 5 do 1, na Primorskem do 6 stopinj. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej, z vami bom zopet ob 14. uri. Do takrat pa nasvidenje.